V današnjih novicah med drugim v Novem mestu prva platforma za e-knjige, 30. dirka po Sloveniji Aleotiju, 53. tabor slovenskih pevskih zborov. Lepo pozdravljeni. V Novem mestu smo bili danes priča pomembnemu koraku v slovenski knjižnični dejavnosti, predstavitvi prve javne platforme za izposojo e-knjig v Sloveniji, Kobis Ele. Ta je zaživela davi in dopoldne zabeležila že skoraj 500 izposoj. Ta čas je uporabnikom na voljo približno 200 naslovov različnih slovenskih založb. Nacionalni koordinator Kobis Ele je novomeška knjižnica Mirana Jarca. Predvsem pa platforma širi enakopraven dostop do e-knjig, ker zdaj bodo lahko tako najmanjša knjižnica, kot je na primer Metlika, kot največja, kot je Ljubljanska knjižnica, imele popolnoma enake naslove, popolnoma enak nabor e-knjig. Do zdaj smo imeli 22% samo produkcije, ki je bila v celem slovenskem prostoru. Sedaj bomo celotno produkcijo imeli na razpolago za naše uporabnike, za naše bralce, tako da je ogromna pridobitev. In kako pravzaprav deluje sistem? Uporabnik bo tako kot zdaj, ko obiskuje knjižnico, živel v Kobis Plus oziroma v M-Kobisu, tam bo poiskal knjigo, tam si jo bo tudi sposodil, potem jo bo pa odprl v priporočenih programih. Bralec si bo lahko naenkrat izposodil 5 knjig za 3 tedne. Danes je zgodovinski dan za slovenske knjižnice in bralce, je poudarila ministrica za kulturo Asta Vrečko. Ministrstvo je podprlo ta projekt. To vključuje 58 splošnih knjižnic, obe univerzitetni in pa tudi hkrati 3 zamejske. To je zelo pomembno, kajti s tem se povečuje dostop do elektronskih knjig, tudi za tiste morda bolj gibalno ovirane, iz oddaljenih krajev in tako naprej. S tem pa spodbujamo tudi bralno kulturo in pismenost. Pobudo za Kobis Ele so sicer dali v Združenju splošnih knjižnic. In to dokazuje, da je pravzaprav povezovanje različnih deležnikov na področju knjige izjemnega pomena, da se s tem lahko dosegajo tudi cilji, ki morda na prvi pogled niso dosegljivi. Knjižnice so, tako Horženova, dokazale, da javna sredstva namenjena e-knjigam uporabijo za pravi namen. Ko govorimo o pravem namenu, govorimo tudi o gasilcih. Visoki jubilej 140 let delovanja letos obeležuje prostovoljno gasilsko društvo Trebnje. V tem času so zabeležili številne vzpone in padce. Danes ima društvo status gasilske enote širšega pomena in tako deluje na območju celotne gasilske zveze Trebnje, v občinah Trebnje, Mirna, Šentrupert in Mokronog Trebevno. Primarno posredujemo o prometnih nesrečah in nesrečah z nevarnimi snovmi, pa tudi ob večjih požarih na industrijskih objektih z avtolestvijo, katero je plod sodelovanja med vsemi 4 občinami, Gasilsko zvezo Trebnje in PGD Trebnje. Imamo 8 vozil, katere so zelo različne, od avtolestv do vseh kombiniranih vozil. Opremljeno se zelo na visokem nivoju, posredujemo tudi na nesrečah nevarne snovi, tako da je primeren za vsakdanjo uporabo oziroma za vse vrste intervencij. Društvo ima 160 članov, operativnih gasilcev je kar 54. Najbolj ponosen sem na to, da držimo skupaj, da vlečemo, rinemo ta voz naprej, da imamo še zmeraj energijo za neke nove projekte, za napredek, da smo sami do sebe strogi pri strokovnosti in da se zmeraj varno vrnemo iz gasilskih intervencij. Vrednoti, kot so prostovoljnost in solidarnost, so tisti vrednoti, ki se najbolj odražata ravno v prostovoljnih gasilskih društev. In dejansko občina Trebnje se tega zelo prispevka, zelo zaveda, jih ceni, tako v materialnem kot v imaterialnem smislu. Osrednjo slovesnost ob jubileju so začeli z gasilsko parado, ki jo je na častni tribuni poleg povabljenih gostov spremljal tudi minister za obrambo. Gasilska enota je vredna toliko, kolikor ima usposobljenega članstva in kolikor je izurjena za najrazličnejše situacije, ki jih je danes čedalje več.
PGD Trebnje vsemu temu sledi. Ima tudi gasilsko mladino, ki je prihodnost. Podelili so tudi najvišja odlikovanja Gasilske zveze Slovenije najzaslužnejšim trebanjskim gasilcem. Tretjo junijsko nedeljo je v Šentvidu pri Stični pesem združila in povezala pevce Slovenije, zamejstva in tujine. Osrednje geslo letošnjega 53. tabora slovenskih pevskih zborov je bilo Ta šmenta na ljubezen. Pevci so prepevali slovenske ljudske pesmi, ki opevajo ljubezen, najžlahtnejše življenjsko čustvo. Ulice Šentvida so zaživele že v zgodnih dopoldanskih urah, saj je sejem domače obrti in umetnosti Vitart bil še kako živ. Eden od vrhuncev je bila zgotovo povorka, ko se pevci v spremstvu konjenikov in vprek sprehodijo do prireditvenega prostora. To je praznik slovenske kulture, slovenskega petja in mi smo nekako dolžni to 53-letno tradicijo nadaljevati in poskrbeti, da se to nadaljuje tudi v prihodnje. Mi smo ponosni, pravzaprav nas Slovenija pozna po tej prireditvi. Ponosni smo pa seveda na vse to bogato kulturno dediščino, ki je naš kraj premore. Okrog 80 zborov pesem je združila različne generacije. Pevcev je ubrano prepevalo slovenske ljudske pesmi. Dirigent Igor Švara je z bogate zakladnice pesmi izbral tiste, kjer je v ospredju ljubezen. In kaj pevcem pomeni nastopiti na taboru pevskih zborov? Nam, Zagrebčanom, to veliko pomeni, ker mi prinesemo iz Hrvaške slovensko pesem v Slovenijo. Mislim, da otroci zelo z veseljem pridejo, da so del tega velikega množičnega zbora. Ki ga je letos nagovoril nekdanji predsednik Borut Pahor in izpostavil, da je prav glasba lahko pomirjevalni člen. Se mi zdi, da v časih, v katerih smo se znašli, potrebujemo malo več razumevanja in strpnosti. V soboto pa je po Sloveniji potekala poletna muzejska noč, v kateri se je na 162 prizoriščih zvrstilo 357 dogodkov. 79 muzejev, galerij in drugih zavodov je zvečer pripravilo različne oglede in doživetja, tudi v občini Črnomelj. Spominska hiša Otona Župančiča v Vinici je svoje vrata odprla med 18. in 22. uro. To je največja promocijska akcija vseh slovenskih muzejev in galerij. Muzeji in galerije so na ta dan odprti do polnoči in vstopi so običajno na oglede razstav brezplačni. Zraven sodeluje tudi mestna muzejska zbirka Črnomelj, s katero upravlja Ric Bela krajina in nekako vsak je na svojem področju kreiral program z bogato vsebino. Na Vinici so pripravili voden ogled po stalni zbirki Župančič mojster besede, odprli so tudi razstavo Barbare Čižmek Cihlarž. Ne samo vesela, ponosna sem, ker imam en tak poseben odnos. Jaz sem prišlek v Vinici, Župančič je tu in jaz smem zdaj v hiši velikega pesnika pokazati nekaj svojih del, tudi neki pesmi. In zdelo se nam je pomembno, da vključimo takšne ljudi, umetnike, kot so Barbara, tudi v našo zgodbo in da ji omogočimo, da nekako predstavi svojo krasno zbirko v tem prostoru. Razstava nosi naslov Na svoji poti, na ogled pa so postavljene umetnine, ki so nastajale od leta 1996. Tokrat sem se odločila pa izključno mali format odpred javnosti. Dopadljivi so vsak na košček stene, redko kdo ima pa tiste velike stene, da res sem kol zgor. Ne. S tem seveda ciljam tudi na to, da bi morda kaka moja slikca zacvetela tudi v kakem belokranjskem domu. Ne. Občasna razstava bo na ogled do 31. avgusta. Zmagovalec jubilejne 30. kolesarske dirke po Sloveniji je Italijan Giovanni Aleotti. Zadnjo peto etapo, ki se začela v Šentjerneju, končala pa na kockah glavnega trga, je dobil Irec Ben Hili.
V zadnji dolensko obarvani etapi je Irec Hili prikazal izjemno borbeno kolesarstvo in je v cilj prišel 6 sekund pred peterico, kjer so bili tudi 3 slovenski kolesarji Mezgec, Novak in Mohorič. I just wanted to catch the GC guys by surprise and yeah, I had nothing to lose, you know. I mean, I was happy with ninth on GC, but I wanted more and I did the classic thing that I know I can do and went long and took my chance and it managed to pay off in the end. V boju za zeleno majico in skupnega zmagovalca 30. dirke je potekal ogorčen boj med Italijanom Aleotijem in Špancem Bilbaom, sicer zmagovalcem 4. etape s ciljem na Krvavcu. Italijan je bil na koncu boljši za 10 sekund. The feeling after crossing the line, it's like I wanted something more, no? We were expecting to win even the overall. Slovenska pentla je zopet upravičila svoj sloves. Seveda je izjemen organizacijski zalogaj. Dela več kot 300 prostovoljcev, več kot 2600 po celi Sloveniji, tudi po finančni plati izjemno zahtevna prireditev. Podpora Ministrstva za gospodarstvo, turizem in šport, podpora Slovenske turistične organizacije in vseh naših sponzorjev in partnerjev. Mislim, da gre res za eno izmed največjih prireditev, ki iz leta v leto raste. In ta zaključek tradicionalni v Novem mestu, ki je zdaj obogaten v zadnjih letih s tem usponom na Trško goro, je res nekaj posebenega. Letos je bilo še tako, da je bila cela zadnja etapa za res dolensko barvo na Šentjerneju. V 30 letih je dirka doživela neverjeten razvoj. Več kot uspešno jo organizira domači kolesarski klub Adria Mobil. Bile so sanje organizatorjev izpred 30 let, prav tako po moje, ko sem jaz bil še tekmovalc. Si res nismo mislili, da bo enkrat dirka po Sloveniji na Eurosportu, da bo tukaj en izmed najboljših kolesarjev na svetu. To je bila takrat znanstvena fantastika. Že prihodnji teden nas čaka nova kolesarska poslastica. Se bo v Trebnjem potekalo državno prvenstvo v cestnem kolesarstvu. Poleg kolesarske je Slovenijo zajela tudi nogometna evforija. Navijaško vzdušje na prostem lahko doživimo tudi v nam bližnjem Posavju. Poleg 3 velikih mestnih občin je licenco za prenos tekem na velikem ekranu uspelo pridobiti tudi Brežicam. Uspelo nam je na podlagi tega, ker se naše podjetje GMT Events ukvarja z velikimi športnimi prireditvami in smo na podlagi tega dobili priložnost, da tudi v Brežicah, kjer smo doma, pridobimo licenco za prenos teh tekem. Ker je turizem paradni konj našega gospodarstva, se v bistvu zavedamo, da so vsaki takšni dodatni dogodki, dodatne aktivnosti privlačne tako za lokalne prebivalce, kot seveda tudi za vse tiste, ki v našo občino prihajajo, torej kot turisti. Ogromen šotor sedišči, velik led zaslon, pijača in kup dodatnih presenečenj je dovolj razlogov, da domači hotel zamenjamo za brežiški nogometni stadion, so bili enotni sogovorniki. Boljše vzdušje, kot doma v hotelu, ne? Tako da, zaradi vzdušja pa družbe, ne, tudi. Ker je tla družba, ker je tla ekipa, super tak dogodek, Brežica, smo veseli in kam bomo šli kot na stadion. Svaka čast, do organizatorjem. Z ogledom 2 tekem so led že uspešno prebili, navijači od blizu in daleč pa so vabljeni še na prihodnjih 22 tekem. Če se bo slovenska reprezentanca izkazala, pa bodo navijaško cono še podaljšali. Vseeno nad čim, pomembno je, da ostajamo navdušeni. Prijeten večer in vabljeni v našo družbo tudi jutri.